Hejla! Pozdravljena na tradicionalni Halloween vadbi. Žal mi je, da nekateri ne morete danes leto izvesti z mano, vendar nič za to. V glavnem, danes zvečer po končani vadbi bomo skuhale še en čarobni napojček, ki nam bo pomagal zgubiti vse te maščobe in kilogramčke. Upam, da ste pripravljene, jaz sem. Danes kot pripomoček seveda potrebuješ tudi metlo, tako da si jo hitro priskrbi, vkolikor jo nimaš pri roki. Upam, da si radi, pa začnimo. Začenjamo s korakanjem na mestu, nasmešek na obrazu, obljubimo, da do konca zdržimo z mano. Korakaš, še korak, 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 korak visoko. Malo se bomo ogrele z Michaelom Jacksonom. Kako lepi spomini so morda na dni, ko smo še skupaj bili in poslušali ta komad zunaj. Stavi se. Ja, greš ena stran, druga stran in na to dvakrat prestop. Na tri, torej dvakrat stopiš in en, dva, se pravi. Eden, dva, tri, dvakrat. Eden, dva, tri, dvakrat. Eden, dva, tri, dvakrat. Eden, dva, tri. Ok, roke zraven. Eden, dva, tri, dvakrat. Eden, dva, tri, dvakrat. Eden, dva, tri, dvakrat. Še. Eden, dva, tri, dvakrat. Eden, dva, tri, dvakrat. Eden, dva. Hitreje, bo šlo. En, dva, tri. En, dva, tri. En, dva, tri. En, dva, tri. Še dvakrat, dva, tri. In zadnji, dva, tri, se ustaviš, noge prideš široko, preslapljaš, ena noga, druga noga, hop, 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 ok, zdaj pa gremo zares, ogrevaš, spustiš široko, odlično, še štiri, dvigneš, tudi če se ti kdo sedaj smeji v dnevni sobi ali doma, se ne sekiramo, to je ura zate, ko se posmiješ sebi, ko se imaš dobro. Odlično. Ja. Dodamo roke zraven, se pravi hop. Ok, poslušamo. Gremo v stran, eden in druga stran. Dve. Koleno proti prvima dvema prstkoma. Še ena stran in druga stran. Še ena stran. Ena stran in druga stran. Hop. Odlično. Se želiš malo Michaela. Tudi v koreografiji ogrevanja dodamo rame. Eden in gor, dva in gor, še hop in gor, bravo, hop in gor, hop in gor, hop in gor, hop in gor in zadnji, hop in gor, zadržimo nizko dol, hop, nizko, nizko, še še, odlično, še šest. Še pet, štiri, tri, dve, zadržiš dol, puls, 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 še šest, pet, štiri, tri, stopi releve gor in osem, sedem, šest, pet, štiri, ni heca leva dva, dve in menja stran. Kmalu gremo še naprave. Zadevice, tri, dva in menjamo stran. Nasmešek zraven, štiri, tri, dve, menjava in štiri, tri, dve, na dvojko in hop, dve menjava, hop, dve še dvojka, hop, dve in hop, pa ena. Greš, ena noga, druga noga, ena in druga, še šest, pet, štiri, tri, dve, ostani releve in še vedno pulz, pulz, pulz. Taki majhni potiski zadnjico dol proti tlem, popek proti hrbtenici, ramena strano do šest, dolgi vrat, pogled proti tlem usmerjen, oziroma proti ekranu, proti meni, da veš, kje smo. Še štiri, še tri,
Dihaš, dve in ena. Sprostiš, raztegneš, ena stran, druga stran, zadnjica se zaziba. Štiri, tri, dve in ena. Počasi gremo nazaj gor. Odlično, vretenco za vretenco, odrolamo počepi. Osko, hop, še. Dol in gor, dol in gor, dol in gor. Še malo. Dol na tri pulze. Tri, dva, ena, dvig. Tri, dva, ena, druga stran, pomik. Eden, dva, tri. Ja, že prejle sem malo nakazala. Dva, tri, step in eden, dva, naslednji zdvigneš nogo. Eden, dva, tri, dvigneš še. Eden, dva, tri, poletiš še. Eden, dva, tri, in eden, dva, tri, odlično, še. Eden, dva, samo ogrevamo se, drage moje. Potem pridejo še le prave zadevice. In gor, še. Tri, dva, ena, še. Dva, dva, ena, in gor, in zadnjič. Dva, ena, ostaneš nizko in puls, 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 še. Štiri, tri, dvigni desno nogo, pulzi, osem pulzov. Smo na releveju, popek noter, štiri, tri, menjaš druga stran in osem, sedem, šest, pet, štiri, tri, menjaš druga stran in štiri, tri, dve, menjaš in štiri, tri, dve, menjava še, štiri, tri, dve, zadnja runda in štiri, tri, dve in sprostiš. Vretenco za vretenco odrolaš in gremo po metlo. Metlo damo v stran, stopimo v curtsy, popek noter, hop, tap, hop, tap, hop, tap, hop, tap. Runda ena je pred nami, torej zgolj stopaš, hop, tap, hop, tap, hop in tap. Bravo. Nasmešek na obraz. Halloween, hop in pauza. Odlično, naslednjo rundo bomo dodale roko, se pravi, ko se spustiš, dodaš roko in tap. Gremo. Hop, tap, hop, tap, hop, tap. Druga runda. Hop, tap. Še. Smo ready za današnjo Halloween vadbico? Jaz mislim, da si, zato ustrajaš. In pauza. Naslednjo rundo dodamo dvig noge. Ok. Še vedno smo v prvi. Stopiš nazaj. Gremo. Dol. Dvig. Dvig. Bravo. Dvigneš. Dol. Dvig. Bravo. Tukaj ti je metla v pravo oporo. Če ne gre drugače, najdeš nekaj drugega. Hop. Dvig. In pauza. Prestopiš. Druga stran. Iz prve baletne pozicije stopiš nazaj. Direktno za peto. Poravnaš in tap. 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 Bravo. Tap. Tap. Nasmešek na obraz. Nadaljuješ. Hop. In hop. Moderne smo me. Mogoče imate v roki namesto metel danes kar sesalce. Karkoli imaš, je to to, nadgradimo, dodamo roko. Smo ready? Gremo. Hop, tap, hop, tap. Še vedno tap, ja, naslednjo rundo dodamo dvig. Ja, moramo biti previdne, da delamo iste vaje na eni in drugi strani. Vem, da bi morda rada včasih naredila več. Ampak kako bo izgledalo, da je tvoja leva zadnjica više od desne? Nikakor. Pauza. Smo ready, se pripraviš, dvignemo nogo v zrak. Greš, hop, dvig. Bravo.
To je to. This is Halloween, this is Halloween. Smo, smo. Vztraje z mano, ne odnehaj. In pauza. Odlično. Vzamemo metlo v svoje roke. Pride nad nami. Noge so široko. In spustiš. Pocepi. Kot vidimo, ima naša metla težko zgor na eni strani. Zato imamo dve runde pocepov. Pazi, pompek je proti hrbtenici. Kolena gredo na ven. Še bolj težka je metla ali sesalec, karkoli imaš. Težje je. Hop. Zamenjaš druga stran. Hop. Spustimo dol. Smo ready? Greš. Bravo. Še. Pocepi, kot se šika. Koleni gredo na ven. Če se ti dvigujejo pete, pod petami podstavimo. Z blazino morda. Ali da se obuješ tokrat v neke više čevle. In pauza. Plie, releve, iztegneš in dol. Plie, releve, izteg in dol. Še šest, releve, iztegneš in dol. Pet, releve, izteg in dol. Še štiri, releve, izteg in dol. Še tri, releve, iztegneš in dol. In dve, releve, izteg in dol. In zadnjič, releve. Gremo hitreje in bum, bum, še sedem, hop, šest, hop, bravo, in pet, hop, še štiri, hop, tri, hop, dve, hop, in ena, pete skupi, osem pulzov, dodamo roke, osem, sedem, šest, skoč smo na naših blazinicah, pete se tiščijo skupi, popet noter, medenica je poravnana, dva, odpremo v drugo valetno in 8, 7, 6, 5, 4, 3, zapremo nazaj in 4, 3, 2, odpre, 4, 3, 2, zapre, še 4, 4, 3, 2, odpre in 4, 3, 2, še dvakrat, 4, 4, odpremo in 4, 3, gremo na dve in dve, odpre in hop, dve, hop, dve, hop. Ja, moj možgani hitro razmišljajo, kaj treba naprej, upam, da tvoji tudi. Hop, dve, še zadnja dvojkica, zapreš in odpreš, odpreš, na to na ena, zapreš, odpreš, zapreš, odpreš, še štiri, pet, štiri, tri, dve, zadrpiš v prvi, pulj, pulj, še, štiri, tri, dve, zadržimo in migaš, medenica, ena stran in druga stran, pete morajo biti nujno, zanimane skupaj, hop, hop, stisni popek proti hrbtenici, gremo malo nižje in dol, dva, tri, štir, pete skupi, tri, štir, dol, dva, tri, štir, gol, še dva, dol, in gol. Še dvakrat, dol, dva, tri, štir in gol. Zadržimo, odpreš in samo koleno odpiraš, nič ne zapiraš, pretiramo skupaj koleno, samo odpreš. Še štir, še pet, še štir, tri, dve in ena. Butterfly, fly, zdaj pa potiskamo s koleni močno na ven. Še, še, še in štir, pet, štir, tri, dve in ena, dvigneš gor, prostir. Tuturum, tuturum, druga stran. Poletni drog, oziroma tvoja meta, danes sem usnica plije, releve, iztegneš in dol. Plije, releve, izteg in dol. Še, šest, hop, hop. Druga baletna pozicija, delamo v drugi baji, vendar isto nas čaka, osem isto stvar. Še, še, še dvakrat in dve, hop, hop, in dol in zadnjič, hop, gremo malo hitreje, bum, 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 še, sedem, hop, šest, hop, pet, hop, štiri, hop, še tri, hop, še dve, hop,
in ena, tete gor in zadržimo. Pulzi, pulzi, roke dodaj. Še sedem, še šest, še pet, še štiri, še tri, še dve in ena, tete skupaj. Greš, osem, sedem, šest, pet, štiri, tri, odpremo na štiri in štiri, tri, dve, pete skupaj in štiri, tri, dve, odpremo in štiri, tri, dve, odlično ti gre, štiri, tri, gremo na dvojkico in hop, dve, da, preš, dve, še dvojka, dve in hop, še še, dve in hop, dve in hop, dve in hop, dve in gremo na ena, greš osem. Tokrat za spremembo zadržiš v drugi baletni poziciji. Še pet, odpreš in štiri, odpreš. Tri, če te medla ne uboga, hitro poišči drugo poro. Še dve, medenica poravnana, zadnji zadržiš v drugi baletni. Še šest, še pet, še štiri, ramena dol, popek noter. Nisko dol, pete so visoko in zibaš. In dol, dva, tri, štir in gor, dva, tri, štir, dol, dva, tri, štir in gor, dva. Odlično, dva, tri, štir in gor, dva, tri. Zadržimo nisko dol, še osem, sedem, šest, pet, štiri, tri, dve in hopa. Spustimo metlo, spustimo pete, odpiramo koleno na ven. Odlično ti gre, še, še pet. Štiri, tri, dve in ena. Pulzi, pulzi, osem, sedem, šest, pet, štiri, tri, dve in ena. Razpek. Stopala pridejo skupaj, vretenco za vretenco, odrola. Ja, gremo prvo baletno pozicijo. Odlično, greš curtsy, step naprej, curtsy. Step v stran, curtsy step naprej in curtsy step v stran, step hop, naprej in hop v stran. Najprej ground bedmon, kar pomeni, da je izpegnjena noga in na to diagonalno, tudi temu se reče ground bedmon, samo v diagonali. Na sleški zraven, hop, naprej, še štiri, hop, naprej in tri, hop, hop, naprej. Curtsy je torej razcvetena rožica, jaz temu rečem, kolena so na ven, stopiš direktno za peto, tvoj hrbet je poravnan, različne rečemo drugače, popek proti hrbtenici. Še zadnjič, dodamo dvig in hop, dvig, hop, naprej, hop, dvig, še sedem, dvigneš, v stran, šest, dvig, hop, v stran, še pet, dvig, to, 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 še štiri, dvig, še tri, dvig, dve, dvig in zadnja runda, zadržimo curtsy, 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 odlično, osem, sedem, šest, pet, štiri, tri, dve in ena, spustimo na tla našo priljubko metico, se zatakneš šal, se lahko v nasprotnem primeru ustraješ še vedno tukaj, od strani izgleda to tako. Še tri, dva, ena, nazaj noga, osem, sedem, šest, raven hrbet, štiri, tri, dve, ena, tempo, tempo in osem, sedem, šest, pet, štiri, tri, dve in ena. Stopala pride skupaj, vretenco za vretenco odrola. Hop, druga stran. Poberemo na pripomoček. Ok, roki pride v pas, prva baletna pozicija. Tri, dva, ena, greš. Curtsy, step, curtsy, diagonala. Ok, ampak šlo. Hop, diagonala, še. Še še, nasmeške na obrat, to je druga runda, še le, ali že, hop, in hop,
hop in hop. Še tri. Bravo, bravo. Še dve. Zadnja runda, naprej in v stran. Na to dodamo dvig. Greš hop, dvigneš, hop, dvigneš in hop, dvig, še hop, dvig in dvig, hop, dvig, še šest, hop, dvigneš in pet, dvig, štiri. Pazi, da se ne lomiš v ledvenem delu. Dvigneš še dve in hop, dvig in zadnjič. Hop, diagonala, zadrži, curtsy. Puls, puls, puls. Ok, odstrani zgleda to tako. Še štiri, tri, dotaknemo se tal. In osem, sedem, šest, pet, štiri, tri, poravnaš. In noga gre nazaj. Bravo, še sedem, še šest, pet, štiri, tri, dve, gremo hitreje in osem, sedem, šest, pet, štiri, tri, dve in ena. Ok, počasi, se dvignemo nazaj gor, poravna in se rakamo. Odlično, zopet vzamemo našo metlo, sedi. Odlično, noge pridejo široko, roke pridejo na tavo. Ok. Na eni strani imamo stil, na drugi ne. Gremo v široke počepe. Široke počepi. Odlično. To je naša kombinacija ljubkih počepov, ki bojo utrdile naše noge. Utrdili. Ha. Dihaš, dihaš, kolena čim širše. Koliko ponovitev mislite, da bomo danes naredili? Ha, magičnih 60, 30 na eni strani in 30 na drugi strani in še 6 pribitkov, da bo številka 66. Upam, da niste vraževerne. Še imamo 20. 18. 17. Bravo. 16. 15. 14. Zakaj rečem na eni in drugi strani? Ker moramo metlo še obrniti. Namreč na eni strani obtežena s krilom. Še 10 ponovitev. 10. 9. In ne pozabiti na tri pribitke na eni in na drugi strani. Da bo 66. Greš, greš, greš. Še 4. 3. 2. 1. Še 3. Ajmo, ajmo. Eden, ljudski dodački, dva in tri. Zadrži, zamenjaš druga stran. Gremo, tri, dva, ena. Tri do srd. Tri, ok, zdaj pa zares tri do srd. Si radi? Seveda, da si. 26 jih imamo zdajle. To, to, 24. 23. 22. 21 in 20, samo še 19. A bo šlo? Še še in 16. 15. 14. Ne odnehat. Zdaj, ko si želiš odnehat, ne odnehat. Šele zdaj se delajo pravi premiki in šele zdaj je zares. Še še še. Še 10, 10. In ga. 9. Hopa. In 8. In 7. Še 6. Še 5, 4, 3, 2 in 1. Zadržimo. Gor, pulzi, pulzi. 8, 7, 6, 5, 4. Gledam stran ena stran do 6. Menjaš druga stran. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Se ustaviš. Greš proti desni. Samo nagneš. 7, še 6. Bravo. 5. 4. Upam, da imate doma dovolj prostora za vse te lušne vajce. 2. In 1. Sredina. Menjaš druga stran, zaobrneš. 8. In gor. 7. Kolena široko. 6. Še 5. In 4. 3. Nižje, nižje. 2.
in ena, sredina, ok, metla pride spredaj, pred tabo, odlično, jo spustimo na tla, pulzi, pulzi, zaključiš in vretenco za vretenco odrolaš nazaj. Torej vsa naše vaje se nadaljujejo na tleh, vse kar potrebuješ je blazina, metlo smo tokrat spravili na tla. Torej, dvignemo zadnjico visoko gor in spustiš koleno dol. Dvigneš gor in spustiš koleno v mizico. Desno in levo stran, da ne bomo pokrčili samo eno koleno, torej obe koleni se dotakneta blazine. Mislim, da je to povsem jasno. Dvigneš gor, odlično. Spustiš, dvigneš gor. Imamo minuto dela, 10 sekund pauze. Oh, kako lepo je to. Dvigneš, pokrčiš in dvigneš. Bravo, super ti gre. Še delamo, ne odnehamo. Še par sekund do konca. In pauza. Počivamo. Naslednjo rundo smo na vseh štirih. Popek je proti hrbtenici. Med lopaticami smo aktivne. In držimo do konca. Samo držiš. To je to. Popek proti hrbtenici. Vkolikor imaš težave z svojimi dlanmi oziroma z zapesti, lahko daš težo na členke. Ja, z mano sodeluje Luna. Še zdržimo, kolena so visoko, da ne bote mislili, da se skrivo za Luno. Moja Luna, telo vadim, veš, pomagam ostalim, da bojo fit skozi te vadbe, ki jih izvajajo z mano. Bojo zdržali še 20 sekund? Bojo, vsi bomo zdržali 20 sekund. Držiš, popek proti hrbtenici, še par sekund. Dihaš, še 15, 14. Kaj, Lunči, boš ti to telo vadila? Boš. Še 8, 7, med lopaticami smo aktivni. 4, 3, 2 in 1. Sprostiš kolena dol. 10 sekund pauze. Tokrat se dvignemo s trtico visoko gor. Bo šlo. V strešico se dvigneš. Se dvignemo, odlično. Zadržiš tukaj. In se poskušaš prijeti diagonalno svojih gležnjev. To je naša naslednja vaja. Dotik gležnjev. Ena stran in druga stran. Hvala Luna za sodelovanje. Morda vam tudi pomaga, kdo v domačih. Res, ne odnehaš. Še pol minute imamo do konca. Popet naj bo proti hrbtenici. Greš diagonala. Ne odneha še 10 sekund. Takih daljših 10 sekund. Še. Ker si danes čarovnica, vem, da nimaš problemov, nič te ne boli. Čudežno smo se začarale. Da lahko ostrajamo do konca in pauza. Dvignemo zadnjico. Dvigne zadnjico gor in se spustiš v plank. Stisnjena zadnjica, popek proti hrbtenici. Gremo. Minuta je tvoja, delaš lahko po svoji hitrosti. Lahko počasneje kot jaz, lahko hitreje. Torej, čisto odvisno od tega. Kako zmoreš, torej vztraješ, to pa zagotovo. Ok, ustrajamo. Še greš, še par sekund imamo do konca. Še 3, 2, 1 in pauza. Naslednja runda se izvaja na komolcih.
Vedno preverimo razdaljo, tako da se dotakne z dlanjo enega komolca in z drugo dlanjo drugega komolca. Zopet dviguješ zadnjico visoko gor, čigneš in spustiš. Temu se reče delfinček. Delaš po svojih zmožnostih, morda hitreje, morda počasneje. Še gremo, pol minute je še pred nami. Kaj smo obljubile na začetku? Da smo danes čarovnice in da ne odnehamo. Čarovnice imajo super moči, tako kot jih imaš ti. Še 20 sekund do konca. Še greš, ne odnehaš. Ne odnehaj. Zdaj je trenutek, ko lahko zablestiš, ko ustrajaš. Še 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 in 1. Počitek. Odlično. Ok, naslednja runda, še vedno smo na komovcih, preveriš razdaljo. Ok, popet proti hrbtenici in pokrčiš eno koleno, pokrčiš drugo. To je vsa umetnost, nadaljuješ. Če res ne gre, ustrajaš tu in nato iztegneš koleno nazaj. To je opcija, da pokrčiš kolena in iztegneš nazaj, ok? Tako da bi šla malo na sprehod. Med rameni smo aktivne, popek je proti hrbtenici, še 30 sekund je pred nami. Še malo. Še 18 sekund, to bomo pa jaz držale. Še par sekund do konca. Greš. Še 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 in 1. Spustiš, se vrneš na vse štiri. Ok, roke gre direktno pod ramena, popek proti hrbtenici. Boki so obrnjeni proti tlem. Dviguješ nogo in spustiš dol. Dvigneš, spustiš dol. Vsi tisti, ki imate hiperekstenzijo v komovcih, morate rahlo pokrčiti komovce. To pomeni, da so pretirani iztegi v sklepi. S tem sicer nič ni narobe. Gledaš, da nogo zadaj ne dviguješ previsoko, da ne zvijaš hrbta, torej ne tega, ampak popek je vedno proti hrbtenici. Dvigujemo. Še 30 sekund, dihaš, odlično ti grem, torej tukaj aktiviramo trebušne mišice in hkrati zadnjično mišico in mišice naših nog. Še greš, še 20 sekund, odlično ti gre, dviguješ, ne odnehaš, super si, gleda ti glava dol ne pade, torej hranjamo glavo v podaljšku hrbtenice, še 5, 4, 3, 2 in 1, popustiš, 10 sekund počivaš. Še vedno bomo izvajali isto vajo, se pravi dvigneš, diagonala in dvigneš, spustiš. Ok, pa gremo. Dvigneš, diagonala, hop, dol. Dvigneš, diagonala, hop, dol. Hop. Kje ste, moje drage čarovnice? Upam, da vam gre. Da ne odnehate, da ne razmišljate o tem, da bi zdele odnehale. Tudi vse, vem, da je z mano, ste tudi nekatere nosečnice ali pa po porodu, tiste, ki ste že dlje časa in da ste poskrbele za svojo diastazo. Torej, drage moje, to niso vaje, ki bi odnehale, to so vaje, ki lahko dejansko ustrajate. Ok, gremo še par sekund do konca, smo približno na polovički. Hop. Še malo. Še 10 sekund. Dvigneš, diagonala, dvigneš in dol. Še 6, 5, 4, 3, 2, 1 in popustiš. Odlično. Vsi tisti, ki imate težave za pesti, lahko malo zakrošite in se vrnete nazaj. Ok, iztegnemo tokrat druga nogo, se pripraviš, popek proti hrbtenici, boki poravnani in začnemo. Dvig in spustiš, dvig in spustiš, odlično, smo že na sladki polovički, 6 vaj smo že naredile, oziroma to je naša šesta. Pazi, da ohranjaš boke poravnane,
da se ne zvijaš v ledvenem delu, da ohranjaš aktivnost v trebušnih mišicah, torej popek proti hrbtenici, da se med lopaticami nasesedemo in da so naši komolci rahlo pokrčeni, vkolikor imaš hiperekstenzijo. Torej, še par sekund do konca, z nasmeškom na obrazu seveda, da to nadaljujemo in vztrajamo. Še. Super ti gre. Še gremo, še par sekund. Še. 10, 9, 8, 7, ne odnehaš. Pazi, glava ne sme dol padeti, smo rekli 3, 2 in 1. Ok, včasih se spozabiš, morda glava dol pade, nisi aktivna v trebušnih mišicah. Poskušaj ves čas razmišljati o tem. Gremo diagonala, torej začnimo. Dvigneš, diagonala, dvigneš in dol. Dvigneš, diagonala, hop in dol. Sej ti gre, super si, ne odnehaš. To je naša zadnja vaja. Na rokah, potem se bomo obrnile na naš hrbet in nadaljevale. Hop, hop in dol. Dvigneš, diagonala, dvig in dol. Vem, čutimo sedaj v zadnjičnih mišicah tiste noge, ki je bila že aktivna in sedaj te noge, ki jo dvigujemo gor in dol. Vendar to ni nič slabega, to pomeni, da si prej delala tako, kot je treba. Bravo, torej diagonala. Ohranjaš isti tempo, če se le da, pazi na poravnavo svojih bokov, popek proti hrbtenici, med lopaticami ohranjaš aktivnost, dej še par sekund, še 6, 5, 4, 3, 2 in 1. Popustimo, odlično. Tokrat se bomo obrnile na naš hrbet. Sedaj imamo desno nogo iztegnjeno. Dvigneš nogo gor in nato z naslednjim vdihom in izdihom dvigneš trup. Ja, dvigneš nogo in dvigneš trup. Če ne gre dvig trupa, ohranjaš isto vajo, torej vsakič dvigneš zadnjico. Dvigneš trup. Bravo, dvigneš zadnjico in nogo. In dvigneš trup. Odlično. Zadnjica in noga. In dvigneš trup. Bravo, dvigneš zadnjico in nogo. In dvigneš trup. Še par sekund do konca. In dvigneš trup. In dvigneš zadnjico in nogo. In dvigneš trup. Še zadnja ponovitev, dvig zadnjice. In spustiš. Roke lahko pustimo tukaj, se pripraviš. Smo ready. In gremo, dvigneš zadnjico. In dvigneš trup. Zadnjica. Torej, čutimo zadnje stegenske mišice, ko dvignemo našo zadnjico. Ena izmed opcij je tudi, da ne dvigneš noge. Se pravi, lahko dvigneš samo trup, brez dviga noge. Če vam je morda lažje. Namreč za to vajo moraš imeti že kar precej aktivne trebušne mišice, izdih in tudi močne noge. Tako. Dvigneš. In izdih. Bravo, še par sekund do konca. In izdih, še zadnjič, dvigne zadnjico in počivamo. Odlično. Roke ostanejo tukaj. Tukaj dvigujemo zgolj trup. Se pravi, dvigneš gor in spustiš dol. Pa gremo. Akcija. Dvigneš in spustiš. Dvigneš in spustiš. Bravo. Minutka je pred nami. Hitreje, kot boš izvajala vaje, več boš naredila, bolj počasna boš, manj kalorij pokuriš, ker smo čarovnice in danes te povsem enostavno in lahkotno.
še greš, še greš, ne odnehaš, še vedno isti tempo, s takšnim, kot smo začele, s takšnim bomo končale, tako, še par sekund, močne trebušne mišice, močno naše telo, še 10 sekund, to nadaljuješ, ne odnehaš, in ena, odlično, super ti gre, torej smo 10 vaj naredile že, ampak moramo še zaključiti s spodnjimi trebušnimi. Torej spusti zadnjico dol, oziroma trup zgornjega dela in zadnjico dejansko dviguješ. Torej dvigneš in spustiš, dvigneš in spustiš. To bo naslednja serija vaj. Še za spodnje trebušne moramo vsekakor poskrbeti. Se strinjaš? Jaz mislim, da se. Torej dvigujemo, dvigujemo in odnehamo. Še. To bo naša zaključna vaja. Ti, ne odnehaš. Še nadaljuješ, še vedno vztrajaš. In pauza, sprostimo. Še raztegnemo naše telo. Ok. Torej kolena stisneš k sebi, zaokroži s koleni navzven in navznotri. Pogledaš proti kolenom in se odrolaš naprej, prekrižamo noge in gremo na vse štiri. Potisneš desno nogo nazaj, peto odrine stran, raztegneš meča. Odpreš navzven, raztegneš stranski trup svojega telesa. Spustiš dol, zadržiš tu, stranski pretek še vedno. Nato dvigneš nazaj gor, zaokrožimo z našo roko in vrneš nazaj na sredino, zamenjaš druga stran. Zapičiš prstke levega stopala, potisneš peto stran. To odpreš, raztegne stranski predel trupa, spustiš peto, raztegneš, še vedno stranski del trupa raztezamo in še vedno dihamo. Ja, dihanje je res pomembno, pravilno dihanje med vadbo te bo pripeljalo dlje. Kaj ti v nasprotnem primeru, si brez sape, brez diha, si manj učinkovita, kot bi bila sicer. Ok, gremo na vse štiri. Narediš pogled proti popku, razpreš med lopaticami in z izdihom vretenco za vretenco odrolaš pogled proti nebu oziroma proti svojemu nosu. Ponovimo globoko dih, pogled proti popku, razpreš med lopaticami in z izdihom počasi sprostiš. Zaokrožimo s hrbtenico vse smeri, pretegnemo naše telo. In nato počasi sprostiš, zopet prekrižaš noge in se uležeš na hrbet ali kar na trebuh. Zadnji del je za sproščanje. Danes ti prišepnem kot dobra čarovnica.
Zaradi zanosa počneš vse. Zanos te nosi čez lastne meje. Čeprav nekoč, ne tako dolgo nazaj, nisi mogla niti sanjati, da boš lahko zlahka prehodila tolikšne kilometre. Nekam me more peljati, si misliš v trenutku največje bolečine. Zaradi zanosa si pripravljena zavihati rokave, porabiti tudi zadnji belič, le zato, da si podariš občutek, zaradi katerega si sploh šla na pot. Zelo posebne so tiste ženske, ki svoj zanos nosijo v šit na rami. Zato ti, kot ženska, gledaš naprej in se ne oziraš. Ko ga nosiš znotraj sebe, ga nosiš tudi na sebi. Si zanosno bitje in ponosna sem na te, da si zdržala do konca današnje čarovniške vadbe. Upam, da se mi zopet pridružiš zelo, zelo kmalu. In kolikor želiš, lahko še malo poležiš, v nasprotnem primeru pa pomigaj s prsti na nogah in rokah. Nato narediš pretek in se počasi dvigneš gor. Ponosna sem na te, draga čarovnica, narediš vdih, izdihnemo še vse skrbi, še enkrat vdih, se zahvali sama sebi. Si zaploskaš in gremo dalje v svoj dan. Uživaj še naprej in se vidimo zelo, zelo, zelo kmalo. Čau, čau, vodi lepo.